Hvala in Jezus Marija, spoštovane gledalke, cene in gledalci. Lepo pozdravljeni še v eni domači vdaji Pot poti. Tokrat sem gost v nadškofiji Ljubljana, v župniji Grosuplje in lepo pozdravljam tukajšnjega dekana Janeza Pokovži v naši domači vdaji Pot poti. Lepo pozdrav vam in tudi vsem gledalcem in gledalkam. Morda bi nas na začetku prosil, če bi se našim gledalcem predstavili. Ja, sem župnik tukaj 9. leto v Grosupljem, sicer sem bil pa že prej nekaj let v Semiču, v Beli krajini, pa med slovenskimi izseljenci v Študgartu 8 let, še prej v Radovljici, kot kaplan sem bil pa tudi na 3 župnijah, v Radečah, v Šmartinu pri Kranju in v Domžalah. Ste tudi dekan. Kakšen je bil trip župnije v Grosuplje? Župnija Grosuplje je kar živahna župnija, ker je tukaj je dosti sicer priseljencev. Kraj se je razvijal predvsem po letu 1900, ko je sem prišla železnica, ko se je začela industrija, predvsem pa se je hitro razvil po drugi svetovni vojni. Tako da je bila to prvotno podružnica župnije Šmarje Sap. In šele leta 1964, torej drugo leto, bo 50 let, kar je Grosuplje samostojna župnija. No in v tej župniji sem jaz 6. župnik, tako da prvi je bil dolgo časa, drugi so se pa potem v krajših obdobjih menjali. No, pred mano je bil gospod Franci Šuščar, on je tudi pač zelo zdaj obnovil cerkev in naredil veliko tudi na tem področju. Lepo, lepo. Imam se dve cerkvi, staro pa novo. Kdo je pa bil sveti Mihail? Torej, nadangel Mihail je zavetnik naše župnije in je eden izmed 3 nadangelov, znanih po imenih iz svetega pisma, nadangel Mihail, Gabriel in Rafael. To so 3 angeli, ki imajo posebno poslanstvo in nadangel Mihail je kot vojščak, kot varuh, kot branitelj, tisti, ki se bojuje proti zlu, proti slabemu. Ime Mihail pomeni, kdo je kakor Bog. No in Mihail torej je
zaščitnik vesoljne cerkve, zaščitnik varuh, tudi zavetnik mnogih župnij, tudi pri nas in tudi po svetu. No in tako je bil tudi tukaj zavetnik te podružnice cerkve in so včasih ta hrib imenovali Mihajlov hrib zaradi te cerkvice. In Grosuplje je bilo to majčkeno naselje, v začetku tam 10, 20, 30 hiš, no potem pa se razširilo. Tako da nas Mihajl čuva in ko so zgradili novo cerkev leta 72, torej dobri 40 let stara, takrat so tudi v novi cerkvi prav tako prevzeli zavetnika svetega Mihajla. V tej novi cerkvi v Grosupljem je leta 2002 Marko Rupnik naredil tale mozaik. In sicer sta se s Francijem Šuštarjem, ki je bil takrat tukaj župnik, pogovarjala in je nastala ta ideja o tem mozaiku. Torej, v središču je skrivnost vere in sicer iz veroizpovedi odlomek o Kristusu, ki je šel v predpekel. In levo je nadangel Mihajl, desno od tabernaklja pa Marija. Tako da imamo tukaj eno tako srednjo skrivnost vere predstavljeno. In sicer je to vstajenje, zmaga nad smrtjo. Vidimo tukaj žrelo smrti, ki požira vse živo in je požrla tudi Jezusa Kristusa, misleč, da je požrla navadnega človeka. Ker je pa on Božji sin, ker je on življenje samo, je premagal smrt, vstal od mrtvih in ne samo to, da je sam vstal od mrtvih, zdaj je, torej on je odprl tudi pot iz kraljestva mrtvih v večno življenje, torej v raj, v nebesa. No in to je tukaj umetnik predstavil malo po tem stilu prvega krščanstva, se pravi, stil slike je ikona, ki je kot slika, kot okno, ki kaže na Boga, kjer gledamo, vidimo eno podobo Boga. No in tukaj nam torej predstavlja zmago nad smrtjo. Smrt ima zdaj to želo smrti po Jezusovem vstajenju, želo razklenjeno s križem. Vidimo, da je en del križa je razklene želo smrti, drugi del je pa kot pot iz smrti v življenje. No in vidimo tudi ta krog, kot en krog, v katerem se človek znajde smrt, in z vstajenjem je ta obroč razklenjen in ta pot do Boga je odprta. In vidimo, kako nam tukaj predstavi ta podoba Boga očeta zgoraj, simbolom roke, svetega duha v tistih plamenih in sina Jezusa Kristusa, ki je torej premagal smrt. No tako, to je ta osrednji del mozaika, na levi strani je predstavljen nadangel Mihajl, ki torej kaže na Jezusa Kristusa, na zmagovalca, kdo je kot Jezus Kristus, kdo je naredil kaj takega, kot je naredil Jezus Kristus, kdo je premagal smrt. No in zato je nadangel Mihajl predstavljen torej z mečem, ki je spuščen, torej glavna bitka je že dobljena in tudi ga je predstavil kot diakona, kot služabnika, s tistim trakom čez prsi, kot recimo diakon, ki je služabnik, pomočnik. Tako je tudi nadangel Mihajl Božji služabnik, varuh cerkve. No, ta simbolika je tudi zadaj označena s tistimi modro-oranžnimi črtami, ki so kot, recimo imajo vatikanska garda, papeževi stražarji, to barvo, no tukaj je dal simbol, kako je tudi nadangel Mihajl varuh vesoljne cerkve, krati pa tudi varuh naše župnije.
No, na desni strani je predstavljena še Marija ob tabernaklju. Tabernakl je bil že prej tukaj narejen in je tako narejen kot ena roka in dlan, na kateri je potem Evharistija najsvetejše. Prej je bil to vse beton, no in pater Rupnik je to nekako znal povezati, da je to roko nekako povezal tudi z Marijo. Marija, ki nas vodi k Jezusu, in Marija, ki je spodaj, tako kot da bi bila na stopnici in je predstavljena kot žena, kot ena izmed nas, kot pravi človek. Jezus je Bog, je Božji sin, Marija pa je pravi človek. No in zato je tukaj torej Marija, ki sprejema in ki daje. No, če bi kratko samo še morda malo o materialih, ki jih je pater Rupnik uporabil v tem mozaiku, vidimo, da je tukaj veliko naravnega kamna, potem so tukaj keramika in steklo in to so potem tamle desno in levo gor tako dva koša, ki je predstavljena naša dolenska suha roba, recimo, ne? Potem čist desno od koša naprej je še malo platna, pa tudi na tej strani je platno, ker tukaj je bilo tudi ena tovarna vrvi in platna in tudi na splošno bilo znano, da so tukaj ljudje tkali. No in je tudi to tukaj uporabljeno kot material. Drugo je pa potem ta simbolika, ki je v tem skrita, se pravi kamen je nekaj trdnega, nekaj večnega in Bog je trden, je večen in zato je tudi nekaj, kar je otipljivega in naš Bog, krščanstvo je Bog, je postal človek, je postal nekaj materialnega in se s tem Bogom srečujemo tudi danes v bogoslužju, v Evharistiji, ko se torej, z njim ne samo srečamo, ampak srečamo tako, da uživamo njegovo telo, njegovo kri. No, tako je zelo pomembno tudi ta vidik recimo umetnosti, ki nam pomaga, da tudi preko materialov vidimo, kako nas Bog nagovarja. No, tukaj je še nekaj drugih takih simbolov, recimo tile krogi, ki so tam pri angelu, je en tak rumeni krog, potem tam čist not v žrelu je en moder krog, se bolj malo vidi tam v tistem trikotniku med križi, čist desno je en rdeč krog, tam že skoraj izven mozaika, potem nad Marijo je en bel krog. Krog je pravzaprav najstarejša upodobitev Boga. Boga, ki je ena popolnost, ki nima začetka, ki nima konca. In tako vidimo, kako je umetnik predstavil, kako je Bog navzoč. Tam, kjer je angel navzoč, tam, kjer je Marija, je Bog navzoč, tudi tam, kjer je smrt, je Bog navzoč. Čeprav je to težko včasih videti, da je tam tudi Bog navzoč. Vendar je, se pokaže. No in so potem še druge take stvari, recimo tam, kako sta tukaj predstavljena Adam in Eva, ki jih Jezus rešuje. Torej, tista prva dva, ki sta okusila smrt, sta okusila tudi po Jezusovem stajenju življenje, vstajenje. In zato vleče Evo iz groba, iz smrti in potem tudi Adama. In vidimo, kako je tudi ta podobnost Kristus pa Adam. Ne? Imamo novi Adam pa stari Adam, grešni človek pa novi človek, Jezus Kristus. In mi vsi smo poklicani, da bi postali novi ljudje v cerkvi, v krščanstvu. Ali pa Eva pa Marija, nova Eva, Marija in stara Eva, grešna. Po njej prihaja smrt, po Mariji prihaja življenje. Potem tam, kako stopa Kristus spodaj pa Eva na tako travo s svetjem, simbol raja. Izgubljeni raj z grehom, po Kristusu, po odrešenju, zopet stopa človek nazaj v prijateljstvo z Bogom, torej v veselje, v življenje. Tako veliko stvari je, ki jih lahko človek v takšnem mozaiku vidi, doživi, posebno, če si del časa vzameš, da opazuješ in da poznaš tudi malo vsebino, ki se nam razodeva v Svetem pismu oziroma tudi v cerkvi.
Tukaj imamo pa križov pot in sicer je to delo domačina, rezbarja, umetnika gospoda Jožeta Trontlja. No in je takrat ravno ob prenovi te cerkve bila tudi debata o tem, kako postaviti to cerkev križov pot. No in je potem tukaj prišlo do te uresničitve in sicer tako, da so vse te 14 postaj križovega pota se nekako preliva in vidimo od začetka, od Pilata, ki obsodi Jezusa na smrt, pa potem do križanja, so tukaj not vseh 14 postaj in potem položitev v grob in to se nekako potem nadaljuje v mozaik, kjer je predstavljeno vstajenje. No in to je tudi ta križov pot potem nekako spremenil prvotno idejo, ki je bila tako, da bi bil tukaj, kjer je zdaj nad Angel Mihael, je bilo prvotno mišljeno, da bi bil križ z Marijo in Janezom evangelistom pod križem in potem stajenje in potem nad Angel Mihael na desni strani, ker je pa ta križov pot zaključek tukaj, je bilo pa potem smiselno, da je, se pravi, 15. postaja, vstajenje kot glavna na glavni steni. No in je potem na mesto križa prišla Marija, samo Marija, na desno stran k tabernaklju. Katere podružnične cerkve pa imate? Župnija Grosuplje je bila sestavljena iz 4 župnij, tako da samo Grosuplje je bilo pod Šmarje Sap in je Šmarje Sap odstopilo to podružnico. Zdaj so pa dali potem tej novi župniji, še župnija Žalna je dala podružnico in sosesko Gatina, župnija Kopan je dala eno podružnico Spodna Slivnica, župnija Polica pa je dala še eno podružnica, to je pa Mala Stara Vas, tako da so 3 podružnice, pa farna cerkev oziroma 2 farne cerkve. Prav malo se nam podružijo tudi kaplan Jani, ki nam bo tudi te podružnične cerkve na kratko predstavil. Nahajamo se v podružnični cerkvi svetega Janeza Krstnika na Gatini. To je ena izmed naših 3 podružnic Grosupeljske župnije. 1662. leta se prvič omenja, čeprav, kakor vidimo, je cerkev pa bistveno starejša. Nekje v 13. stoletje bi lahko postavljali na en začetek. Vidimo, da je cerkev tudi lepo prenovljena, da je cerkev lepa in čista, kar omogoča tudi možnost lepih bogoslužij tukaj. Tukaj se zberemo vsak ponedeljek pri svetih mašah. Zlasti je lepo, ker pride veliko ljudi, ki jim tukaj pomeni ta cerkev nekaj, še zlasti tukaj iz Gatine, iz Spodnjega Blata, še iz kakšne okoliške vasi. In nekako so bogoslužja res doživeta, ker ljudje lepo sodelujejo, tudi lepo poskrbijo in pripravijo za sveto mašo. Jasno, v sami cerkvi je tudi molitev rožnega venca sedaj v oktobru, tudi kakšna ljudska pobožnost ob ostalih mesecih. Vsekakor pa nas lahko nagovori sam bogoslužni prostor tudi z svojimi lepimi podobami. Poleg že rečeno i Janeza Krstnika, ki je v glavnem oltarju, ki krščuje našega gospoda Jezusa, si lahko tukaj nekako še bolj predočimo svetnike, tudi bomo v kratkem praznovali praznik vseh svetih in vemo, da so svetniki naši priprošniki, naši pomočniki. Vidimo svetega Antona Padovanskega, svetega Bernarda, ki nas povezuje z bližnjo stično in tudi vidimo potem gor v antiki bičanje in vidimo tudi uprizoritve, take zelo močne, vidimo zelo plastične uprizoritve, kjer si je zelo možno predstavljati to, kar same podobitve prikazujejo. Jasno, oltari so nekako poznejšega datuma, lahko bi jih postavili tja v 17. 18. stoletje. Vidimo, da tudi stranski nekako približajo tiste svetnike, ki so nekako najbližji krščanskemu človeku. Glede, tukaj gor je sveta Ana, tako močna priprošnica za matere, za žene. In gotovo so se tukaj že preko preteklih stoletij mnoge žene in matere priporočale
za svojo življenjsko pot, da bi našla najprej tudi kot žen, kot dekleta pravega ženina, predvsem, da bi tudi v življenju hodile po tisti pravi poti in lepo vzgajale tudi svoje otroke. No, tukaj na tej upodobitvi poleg sveta Ane vidimo tudi Marijo, kot njeno hčirko, ki jo sveta Ana uči brati. Glejte, kak močna govor, da bi tudi danes naši krščanski starši mogli na tak podoben način vzgajati svoje otroke in govoriti o Bogu in predstavljati življenja svetnikov in predstavljati tisto lepo pot, za katero se je vredno v življenju odločati. V zadnji gor vidimo pa tudi svetega Joahima, ki je tudi oče device Marije. Gotovo so to močne upodobitve, močni liki, po katerih se je tudi danes vredno zgledovati. No, na drugi strani bomo videli samo devico Marijo. Morda nas bo nekako spomnila na Brezjansko Mater Božjo, vse tako na hitro, ki je Marija v nebo vzeta in kraljica angelov. Jasno, virni človek, ko je v stiski, bo posebej rad obrnil svojo prošnjo k Mariji in jo prosil pomoči, saj kot molimo še nikoli ni bilo slišati, da bi bila ona koga zapustila, ki je k njej pribežal in jo pomoči prosil. Gotovo te neke upodobitve lahko nekako usrkavajo vase, verniki, ki prikajajo sem radi in gotovo tudi po teh upodobitvah čutijo, nismo sami na poti vire, ob nas so svetniki, ob nas je Božja Mati Marija in k nam prihaja sam Jezus tudi v sveti Evharistiji. Bogu hvala tudi po duhovniku še sedaj v to podružno cerkev svetega Janeza Krstnika. Morda povem še eno stvar, ki jo je vredno v tej cerkvi reči. Tukaj v tej okolici, v tej soseski so ljudje med seboj zelo povezani. V teh mesecih, kar sem tukaj kot njihov kaplan, lahko rečem, da se da začutiti, da živijo drug z drugim, da drug drugemu radi pomagajo. In ko gledam vse to, vidim, da moč za to črpajo pa prav iz svete maše, iz molitve, moč dobijo pri Bogu samemu in gotovo navdih pa tudi pri vseh teh svetih, ki smo jih lahko sedaj tudi tukaj opazili in občudovali. Podružnična cerkev svetega Janeza Krstnika tukaj na Gatini je bila prvotno tudi podružnica župnije Žalna, vsaj pred ustanovitvijo župnije Grosuplje. Gotovo pa lahko omenimo, da so sem prihajali mnogi župniki, ki so posebej pri ljudmi dobro zapisani, saj pravijo, da so v Grosuplju imeli vedno dobre duhovnike. Na poseben način bi rad omenil morda župnika Francija Šušterja, ki je tudi zlasti poskrbel, da se je cerkev v notranjosti lepo uredila in je tudi zlasti poskrbel, da je tudi nekako tukaj bogoslužje lepo steklo v lepo urejenem bogoslužnem prostoru. Morda omenim še to, da ima tukajšnja podružna cerkev tudi svojega mežnarja, ki lepo skrbi za to, da se sveta maša lahko začne pravi čas in da je vse že pripravljeno, ko duhovnik iz fare sem pride. So pa tudi tukaj bravci, molivci, tudi pevci. Pred kratkim smo tudi tukaj obhajali 80 let življenja sveto mašo. Ljudje radi povežejo svoje življenjske jubileje tudi s to cerkvijo, ki je kar nekako usajena v njihovo srce in veliko pomeni. Ja, jaz sem tlele Mježna, pišem se kot z Levča Franc, tu ne tle bližin. Mježna sem 29 let, no in v teh letih, kar sem jaz Mježna, sma tale naša cirku vsa lepo obnovili. Ker takrat, ko sem jaz prezvijel, je bilo hodu zapuščena, ker takrat tudi ni bil tukaj maš in tega. In zdaj je pa res lep hram in lep doživetje v tej cirkvi, da se počutiš res, da motri nekaj zbiti. Nekaj doživiš v tej cerkvi. No. Nahajamo se v podružnični cerkvi svete Katarine v Mali Stari Vasi. To je druga od naših podružnic Grosupeljske župnije. Vsekakor moramo pa reči, da je ta podružnica pred ustanovitvijo Grosupeljske župnije spadala pod župnijo Polica in še danes nekako
vsaj ta cerkev in pokopališče povezuje obe župniji. Cerkev je datirana nekako v 13. stoletje, takrat naj bi bili njeni začetki, vsekakor pa se prvič v listinah omenja leta 1663. Ko gledamo to cerkev, nas posebej nagovori lep prenovljen oltar. Letošnje leto se je na novo prenovil gospod župnik Janez in tukajšnji župljani so poskrbeli, zlasti župljani male stare vasi in tukajšnje okolice, so poskrbeli, da je tako lepo obnovljen ta oltar glavni in tudi vsa notranjost cerkve. Kot vidimo, pa nas glavni oltar nekako želi spodbuditi k temu, da bi se priporočili sveti Katarini. Jasno, vemo, da jo zlasti prosimo v raznih stvarih, še zlasti za zdravo pamet se jih tudi radi izročamo in priporočamo. Ob sveti Katarini, ki je zavetnica tudi te cerkve, pa vidimo še tukaj dve ženi, ki nekako vabite tudi žene današnjega časa, da bi prav živele svojo vero. No, na moji desni je najprej sveta Marjeta, pod seboj ima zmaja. Prizadevala si je v življenju, ne, da bi premagovala tisto hudo. In tudi mi smo v življenju poklicani, da si prizadevamo, da premagamo hudo, da premagamo zlo. Glejte, že župnijski zavetnik sveti Mihaela ne, pokonča hudiča. Mu ne pusti, da bi zmagal. Sveta Katarina pa kaže, da je treba tudi take zmaje, ki se v človeku nekako nevidno pojavijo jasno v njegovem srcu, kot slabe misli ali slušnjave, da jih treba pokončati in ne smemo dati svojega mesta v življenju. Jih moramo hitro od sebe proč narkoditi. No in zadnja kraljična, ki jo vidimo v družbi teh treh svetnic, pa je sveta Barbara, v rokah ima kelih sveto Eukaristijo, ob njej pa je postavljen stolp, kamor jo je oče, po legendi tudi zaprl še kot mlado, namreč bila je izredno lepa in bal se je zato, da bi mu kar tako pobegnila v svet, a kasneje, ko je spoznala krščanstvo, je ta isti stolp uporabil za njeno ječo, dokler se ne odpove Kristusu, dokler se ne odpove življenju po veri. Ker tega ni želela storiti, jo je dal tudi potem pokončati in ona je pa tista, ki je tudi v tem svojem trpljenju, ko se je borila za vero, črpala moč iz svete Eukaristije. Vedete, tudi danes živimo v zelo viharnih časih, a ne? Zelo se je treba boriti, da si res veren v življenju, ne samo v krstni knjigi, pa v besedi, ampak tudi v konkretnem dejanju. In tu nam je sveta Barbara v lep zgled in nam pokaže, kje v takih trenutkih črpamo moč. Samo pri sveti Eukaristiji je dobimo dovolj, da lahko naredimo nove korake v življenju in da pokažemo tisto pravo pot za Jezusom, ki je naša pot, resnica in življenje. Marija je v vsaki cerkvi tista, ki je nekako postavljena na posebno višino, tudi tukaj jo vidimo, na vrhu oltarnega prostora. Vidimo, da je prikazana kot brezmadežna, tudi ona je tista, ki pohodi kačo, pohodi zlo in gotovo se brezmadežni danes imamo še tako priporočati za lepo in čisto pot v življenju. Ne mi duhovniki samo ali bogoslovci, še kako je prav tudi za ljudi današnjega časa, da prosijo za mladino, vsi skupaj prosimo za mladino današnjih dni, da bi hodila to lepo poti v življenju in nekako tudi imela srečo ter veselje svojih dni. Tako nas lepo lahko nagovori ta lepa cerkvica svete Katarine, tukaj v mali stari vasi. Morda pa ne smemo pozabiti povedati enega dogodka povezanega s to cerkvijo. V času turških upadov naj bi po izročilu, ki ga beremo, prišli sem Turki, upadli do te cerkvice, ki je bila polna ljudi, vse starejše naj bi popili, poklali tukaj na tem mestu v cerkvi, vse mlajše pa odpeljali seboj v suženstvo v Bosno. Še preden so pa odšli, so morali tukaj v tej gotlinici med malo in staro vasjo in med staro vasjo so morali zaplesati še nekakšen ples in potem so bili kruto odvedeni v Bosno in v turške dežele.
Glejte, nekako nam tudi ta zgodovinska podrobnost pregovori o tem, kako so se naši predniki za vero pogumno borili. In nekako je lahko to tudi zelo spodbuda, da tudi mi ne pustimo, da bi vira postala samo tako stvar za duhovnike, stvar za lune, za redovnike, obrobna stvar, da je vira res stil našega življenja, edini stil, ki nekako oblikuje naše dneve in da vemo, brez vire tudi mi ne moremo živeti, pa če tudi damo za to svoje življenje. No, o tem nam učenci spregovorijo tudi te ljudje, ki so dali življenje za vero tukaj v teh krajih, gotovo pa se nahajamo tudi na dolenjskem območju in vemo, da je tudi to območje nekako prepojeno s krvjo mnogih ljudi, ki so darovali za vero svoje življenje. Vete, to so priprošniki tudi za nas danes, da bi tudi mi svojo vero živeli pogumno in vedro. Tukaj pri podružni cerkvi Svete Katarine imamo tudi mežnarijo, ki je nekako pa urejena v en tak dom, ki ga lahko uporabljajo različne skupine. Še ne več ga uporabljajo skauti. Zelo pomembno je, ne, da se znamo, ko smo verni, tudi družiti med sabo. Da znamo vrednote, ki nam nekaj pomenijo, drug z drugim podeliti in jih drugim tudi posredovati. No in tudi ta dom je tukaj v Grosupeljski župniji ravno temu namenjen. Še zlasti kot rečeno se tukaj zbirajo skauti. Gotovo pa ni brez pomena, da v župniji Grosuplje deluje veliko župnijskih skupin. In tudi je zelo pomembno, da te skupine rade prihajajo skupaj, predvsem pa ne samo, da so radi skupaj, ampak da vejo, da jih na poseben način pa Bog zbira in da Bog kot tak želi, da oblikujejo skupaj z njim tudi potem svoje družine, oblikujejo okolja, kamor hodijo, bodi si službena okolja, šolska okolja. Lejte, dejansko ne, so tukaj mesta, kjer lahko vsi dobimo košček tega posvečenega kvasa, ki pa more potem pasti v različna področja in pole našega življenja, da se nekako vse okolje prekvasi s tem krščanskim duhom. In si želimo tudi tega za vse te naše skupine, ne samo te, ki se tukaj srečujejo, ampak tudi one, ki se srečujejo po domovih v naši župniji, tudi v župnišču, v vseh cerkvah, teh podružnih ali v župnijski. Kako pomembno je, da je veliko tega medsebojnega druženja z nami, med drug z drugim in pa predvsem tudi, da je tega druženja dovolj tudi z Gospodom. Ta druženja so tista, ki nas posebej lahko potrjujejo in oblikujejo kot kristijani. Nahajamo se še v tretji naši podružnici, naše grosupeljske župnije in sicer na spodnji Slivnici v podružni cerkvi svetega Petra in Pavla. Ta podružnica je spadala do ustanovitve župnije v Grosuplju pred 50 leti pod župnijo Kopan, tukaj v tudi bližini. Vsekakor pa je od takrat naprej soupravljena, upravljena pravzaprav iz Grosupljega in sicer prihajamo sem vsaj enkrat na teden oziroma ob večjih praznikih in tukaj obhajamo sveto mašo. Cerkev je posvečena prvakom apostolom Petru in Pavlu, ki ima je posvečen tudi stranski oltar danes. Nekoč je ta oltar krasil prostor v prezbiteriju, vendar pa so po posegu v to cerkev odkrili dve lepe freske, ki si jih je vredno ogledati in da bi prezbiterij ostal gotsko zaznamovan tudi z lepimi freskami potem, so pomaknili tudi oltar, glavni oltar in kipe iz njega tudi na to stran. Vidimo v tej cerkvi veliko, veliko lepih fresk. Freska vemo, da je slika na sveži omet in te freske prikazujejo najrazličnejše svetnike. Ob svetnikih pa tudi različne prizore iz svetega pisma. Vete, zelo pomembno je za vernega človeka, da ob tem, da sliši besedo, nekako to besedo tudi vidi v neki podobi. Podoba mu včasih lahko pomaga, da kakšno stvar lažje razume. In verni človek, ki pride v to cerkev gotovo preko teh lepih podob na teh freskah, lažje razume tudi kakšne podobe naše vere. Ne le samega Kristusa z vsem njegovim
z vso njegovo skrivnostjo, ampak lažje tudi razume življenja novih svetnikov, tudi različne njihove atribute lahko prepozna in s tem nekako še lažje vstopa tudi v svet verovanja. Morda omenim poleg opreme tukaj v tej cerkvi še zlasti tudi drugi stranski oltar. Naj bi 1903. Leta naslikal podobo za ta stranski oltar sobo slikar Kramaršič. Naj bi bil to en tak bolj priučeni mojster, ki pa je zelo lepo uprizoril tukaj smrt svetega Jožefa. Ob njem vidimo, da sta sam Jezus in Božja Mati Marija. Lejte, to je lahko tudi spomin na mnoge dogodke, ko se tudi mi postavljamo od naših pokojnih, da bi nekako imeli zaupanje, da tudi ob takem trenutku pokličemo duhovnika in omogočimo našim rajnim, da pride sam Jezus tudi v uro njihove smrti. No, tudi zaradi tega je sveti Jožef zavetnik za srečno zadnjo uro. In tukaj nas lahko tudi ta podoba k temu spomni, da ne bi pozabili mogočne priprošnje tudi svetega Jožefa, zlasti pa, da ne bi pozabili, kako ga je potrebno poklicati na pomoč za srečno zadnjo uro, ne le našo, ampak tudi naših bližnjih. Ob svetem Jožefu tukaj sta še kipa svetega Roka in Boštjana, zavetnikov zoper kugo. Vemo, da je tudi danes veliko moderne kuge, a ne samo tiste kuge, ki je razsajala v srednjem veku in v tistem obdobju. Moderna kuga bi gotovo poleg ajca lahko bila še mnogo bolj pestra. Lahko najdemo tudi danes recimo kugo pornografije, tudi to je danes zelo razširjena kuga v našem času. Ne? In kako pomembno je poklicati na pomoč tudi te svetnike, da nas nekoliko obvarujejo pred vplivi, kužnimi vplivi, ki so v današnjem času izredno močni. No, vemo, da sveti Sebastian, sveti Rok, sveti Boštjan in sveti Rok lahko spodbudita tudi k temu, da bi zmogli tudi v obdobju bolezni, tudi ona dva sta bila nekako bolna, okužena s to kugo, vendar le pa ostati priklenjene na Kristusa in klicati na pomoč njega, kajti on je tisti, ki je Bog, ki rešuje že po svojem imenu. Tukaj smo pa z gospod Mežnarco Hemo, ki je lepo, kot rečeno, poskrbi za lepoto te Božje hiše. Posebej pa vemo, da ima rada poleg lepih rož tudi lepe čipke, lepe liturgične obleke, za kar smo tudi hvaležni, da skupnimi močmi nekako lahko obhajamo lepe svete maše in smo gospe Hemi tukaj hvaležni, gospodu Francetu spodaj na Gatini in tudi Mežnarjem na mali stari vasi, pa tudi v farni cirkvi. Glejte, tudi take ljudje, ki jih imamo zdaj konkretno tukaj pred očmi, so lahko dokaz, da je tukajšna župnija res živa in Bog daj, da bi lahko bili lepa spodbuda tudi svojim vnukom in svojim otrokom. V Grosupljem imamo štiri pokopališča, okrog vsake podružne cirkve, pa tudi pokopališče Resje, kjer počivajo naši pokojni in čakajo vstajenja. Glejte, vsako pokopališče je svet kraj, kjer se tudi moli, kjer se tudi posebej s spoštljivostjo zre skrivnost vstajenja. Zlasti je lahko vsako pokopališče in vsak grob tista postaja, kjer se verni človek ustavi in ne le spomni svojega pokojnega, ampak v sebi živo obudi Jezusove besede, jaz sem vstajenje in življenje. Morda povem samo izsek iz zgodovine Grosupeljske župnije, ko so pred 10 leti blagoslavljali mozaik v župnijski cerkvi svetega Mihaela, je pater Rupnik dejal, ko boste žalostni in boste imeli mrtve v svoji sredi, ko boste doživljali, da je smrt blizu vas, takrat prihajajte pred Jezusa, glejte mozaik v župnijski cerkvi in se spomnite, grob ni edina postaja in zadnja postaja človekovega življenja. Tudi vidimo, da so grobovi danes kar lepo okrašeni, ljudje se pripravljajo na praznik vseh svetnikov in glejte, tudi lepo urejeni grobovi kažejo, da se zavedamo, tukaj ni naše zadnje mesto. Naše zadnje mesto je pri Bogu in grob kot tak nas lahko spomni, lepo urejen grob
Ne pretirano, ampak lepo, skromno urejen grob nas lahko spomni. Življenje bo zopet usklilo, kajti to, kar je umrlo, ne more večno obležati v zemlji, ampak bo usklilo v novo življenje. Ne nas morda tudi ta sveti kraj, to pokopališče in tudi ostala pokopališča spomnijo, kako nas Jezus čaka in nas želi povesti v skrivnost svojega večnega življenja. Morda naj bo tudi ta kraj, ki nam vliva novi smisel v življenje, kajti, če se zavedamo skrivnosti smrti, ki za vsakega hočeš nočeš enkrat pride, če se tega zavedamo in gledamo tudi v luči večnosti, moramo v življenju izbirati tiste vrednote, ki nekaj štejejo in jih tiste postaviti potem tudi na pravo mesto. Morda je lahko tudi pokopališče zgovorno znamenje uprit temu. No, tukaj vidimo takšen zunanji oltar v taki stranski prizidani lopi. Služil je temu, da so sem prihajali razni romari in zlasti tukaj tudi obhajali kar zunaj svetomašo. Značilno je bilo, da so sem na spodno slivnico prišli ob raznih semenjih in posebej počastili prvaka apostolov Petra in Pavla in se tudi tukaj Bogu priporočali. Danes prihajamo k sveti maši bolj z avtomobili, nekako se je izgubil čut za tisto pravo romanje. Lahko pa je spodbuda tudi morda, tudi takšen oltara, ne, da bi radi vsej kdaj med letom pa peš šli k sveti maši, da bi še bolj se zavedali, kako nam Bog prihaja naproti, kako je potrebno, da tudi mi naredimo en korak, da smo bliže našemu Bogu. Morda je zelo narobe, če skočimo kar tako mimo grede k sveti maši, ne da bi se zavedali, da se tukaj obhajajo najvišje skrivnosti. Če človek pa res greš k Bogu po neki poti, si vzameš čas, da greš k sveti maši, je to lahko lepa priložnost, da se na sveto mašo tudi pripraviš in jo v globini srca doživljaš. Bogu hvala, skupaj preživljamo s tukajšnjimi župljani, lepe svete maše in nas vse skupaj bogatijo, ter nam ulivajo novega smisla in upanja. Morda kot 15. kaplan, tukaj v tej župni rečem še eno prošnjo in jo skupaj položimo k Gospodu, da bi morda Gospod tudi koga iz te župnije še poklical tudi v prihodnih letih v redovniško življenje ali duhovniško življenje. Glejte, tudi to je dokaz, da je občestvo živo, dejavno, če se zaveda tudi od tukaj mora kdo v poklice, da bi prinašal Boga še v druga okolja in da nekako ne ostanemo zaprti samo v svoj svet, ampak kako pravi tudi sedanji papež, izstopimo tudi iz tega svojega sveta in ponesemo Boga tudi še komu drugemu. Že v preteklosti je grosupeljska župnija dala kakšnega duhovnika, tudi so že bile tukaj nove maše. Čakamo pa še kakšne redovne zaobljube in upajmo, da tudi naše druženje danes tukaj, pa tudi naša molitev pripomore k temu, da Bog tudi kakšno dekle pokliče in jo povabi za seboj, da res ponese Boga današnjemu svetu, ker Boga tako zelo, zelo tudi danes potrebuje. Katere skupine pa delujejo v župniji? Torej, župnija Grosuplje je, že takoj v začetku je bil gospod, prvi župnik je bil tukaj Tone Bohinc. Mlad duhovnik je prišel leta 63 v župnijo in je potem takrat v času drugega vatikanskega koncila videl takoj že konkretne sadove tega koncila, in med drugim je ustanovil tudi župnijski pastoralni svet, potem prevzel že odprej, tukaj je bila predtem ena samostojna torej, duhovnija, ker je bil že tukaj duhovnik od leta 1929. Tukaj so imeli že predvojno namen zgraditi novo cerkev in ustanoviti župnijo, vendar so bile gospodarske razmere težke in se predvojno ni dalo, potem po vojni pa spet toliko časa ni šlo. No, tako da je pa obstajala že ena manjša infrastruktura, tako da je bilo že staro župnišče, potem je bil pevski zbor, je
bil verug že tukaj in tako se je potem to samo še nadaljevalo, širilo, no, tako da imamo poleg tukaj zdaj treh, štirih pevskih zborov, potem še zakonske skupine, potem je biblična skupina, katehumenat, to je redno priprava odraslih na krst, na sakramente, potem so tukaj priprave staršev na krst in potem kateheze za odrasle, da je pripravljamo v januarju en tečaj Alfa, ki je namenjen tudi takšnim, ki se za krščanstvo zanimajo oziroma bi radi na drugačen način spoznali ne preko teh klasičnih metod krščanstvo, ali pa so že krščeni, pa so oddaljeni. Pa tako. In tukaj deluje potem ena ekipa, ki pripravlja ta tečaj, približno 15 mlajših in odraslih, ki se delujejo. Potem imamo tudi Kolpingovo družino v tej župniji, že od leta 2005. Potem je molitvena skupina po sistemu župnijskih celic. V domu starejših je tudi ena molitvena skupina, ki je, se imenuje Vrtnica in se tam srečujejo. Potem smo kateheti, katehistinje tukaj, pritrkovalci, bravci, beril, imamo okrog 40 bravcev, rednih bravcev, beril. Potem so delivci obhajila, zelo dobro deluje župnijska karitas, potem so tukaj odrasli skauti, kulturno društvo svetega Mihaela smo ustanovili pred 3 leti in je tudi to zelo dejavno, ki ima več sekcij. Bomo potem morda še pozneje slišali. Župnija je zelo živa. Kako pa vidite mladino kot župnik, kot duhovnik v vaši župniji? Ja, mladina danes gotovo tudi potrebuje veliko pozornosti, ker živimo v takih časih, ko se mladi po svoje tudi oddaljuje od cerkve, posebno po birmi in tako. No, tukaj vidimo predvsem tudi na področju vzgoje, posvečamo pozornost veruku, rednemu in potem tudi mladinskemu, kolikor je mogoče pač predvsem preko raznih dejavnosti. Tako so dejavni kot animatorji za oratori, potem animatorji pri birmanskih skupinah, no tudi skauti so tukaj, so dejavni. Vsekakor pa mislim, da je mladim treba kar dosti časa posvetiti in jim dati možnosti, da se nekako vključujejo potem tudi v te različne skupine in dejavnosti, ki so v župniji, tudi preko kulture, kulturnega društva, zdaj se ustanavlja mladinska folklorna skupina, potem preko petja, glasbe in podobno. Lepo pozdravljam gospoda Marjana. Morda bi vas na pričetku prosil, nam kratko predstavljajo odrasli skaute. Ja, bratovščina odraslih skautov je nastala na pobudo mladih skautov v župniji. In sicer mladi skauti prirejajo več odprtih prireditev, to so razni tabori, zimovanja in tako dalje, kjer smo se na nek način srečevali tudi starši skautov med seboj in tako je nastala naša bratovščina. Lepo, koliko članov bo je? V naši bratovščini je 22 članov in skoraj vsi so zelo dejavni. Dejavni smo pa na raznih dobrodelnih prireditvah, na krajevnih delovnih akcijah, urejamo tudi okolico župnijske cerkve, ker smo ekološko orientirani, tako da imamo radi naravo in zaradi tega smo tudi poklicani, da tudi v naravi kaj postorimo v prid izgledu in blagu ljudi. Lepo. Morda bi vas še prosil, če predstavite tole kulturno društvo svetega Mihaela. V naši župniji se tudi okrog kulturnih dejavnosti marsikaj dogaja, tudi razne zunanje skupine so gostovale v naši župniji in tako smo na nek način dobili spodbudo, da se tudi mi v kulturnem smislu organiziramo.
Tako da kulturno društvo Svetega Mihajla deluje že četrto leto. Naša programska usmeritev je negovanje slovenske narodne in krščanske omike. V našem društvu je dejavnih preko 100 ljudi in sicer smo organizirani v skupinah. Tako imamo gledališko skupino, potem komorno skupino, pevski zbor, literarno sekcijo in pa dve folklorni skupini, starejšo in mlajšo. Lepo, lepo. Jaz sem v življenju želim, kot tudi vsem ostalim članom Bilo Božjega blagoslova in vse dobro, hvala za ta pogovor. Tudi vam, hvala lepo. Koliko župnij pa je vključeno v vašo dekanijo? Dekanija Grosuplja ima 12 župnij in so to, se pravi, te župnije okrog Grosuplja do Šmarja, Škofljica, pa Stična, Šentvid pri Stični, Ivančna Gorica, ta krog. Kakšni so pa spomini na 8 let delovanja v zamejstvu? Takšna primerjava pastorala med našimi stomci. No, jaz sem v Stuttgart sem prišel leta 93 in sem bil potem do 2001 tam. In je bilo gotovo tam zelo zanimivo in pestro življenje. Vsekakor je tam zelo prepleteno versko, kulturno in tudi družavno življenje. Ne? Se pravi, tam potrebujejo ljudje, ki so tam Slovenci, zdaj je tam že tretja generacija. Poleg verskih stvari, ki so bogoslužja, molitev in obredi, vsekakor tudi kulturne dogodke, to se je vedno ob kakšnih priložnostih dogajalo, da so sami pripravljali otroci in odrasli, pa tudi s skupinami, ki so prihajale iz domovine ali pa od drugod. No pa družabnost je tudi zelo pomembna tam, da se ljudje družijo, da si med sabo izmenjajo lepe spomine in izkušnje in potem tudi. No, potem pa skršna skupna, recimo seminari so bili tam zelo obiskani, romanja in podobno. Družine. Drži, da letos praznujete 50 let župnije, nam orišete zgodovino župnije Grosuplja in prav na to željo smo pravzaprav tudi vas obiskali, da kaj več poveste. Ja, župnija Grosuplja torej je bila ustanovljena leta 1964, tako da zdaj vstopamo v to jubilejno leto in je pač takrat bila potreba in čas je dozorel, da se lahko ta župnija ustanovi. Duhovnik je že bival tukaj še prej kot šmarski kaplan in ekspozit je postal župnik, gospod Tone Bohinc. No in on je pa potem začel takoj z dejavnostmi za ustanovitev župnije in to se je potem v dobrem letu že uresničilo. Takrat je bil še nadškof Pogačnik in je to bilo hitro in lepo urejeno. No in potem se je pa začelo življenje v župniji, kjer se je potem pokazala najprej velika potreba po novi cerkvi. Stara cerkva je bila premajhna, to je bila podružnična cerkev in so bile pač so jo obnovili toliko, da je bila usposobljena za bogoslužje, tudi takrat po tem novem torej načinu po drugem vatikanskem cerkvenem zboru. Potem so obnovili, dali no tudi Kregarjeva okna, vitraže in druge stvari uredili, vendar videlo se je cerkev premajhna. Te stare ni bilo mogoče povečevati, ker je pač arhitektura takšna kot je in so potem iskali novo lokacijo in so dobili tukaj zraven in so tako povezali dejansko dva prostora z enim samim zvonikom stare cerkve, tako da ni bilo pri novi treba zvonika graditi, niti zvonov nabavljati, ker so že bili in tako da je to. Se pa potem razvijalo naprej. No, leta 1972 so začeli graditi to cerkev. To je bila ena izmed prvih cerkva v tem povojnem obdobju, ki je bila tukaj zgrajena tudi v takem novem stilu. Zgradil je to mlad arhitekt Janez Fürst,
ki je pa nažalost po 3 letih, ko je bila cerkev narejena, tragično preminul v prometni nesreči. No in cerkev potem nekako, nova cerkev ni bila dokončno opremljena in urejena, se pa to zgodilo zdaj po dobrih 30 letih, kar je bila cerkev narejena. Leta 2000-2002 je bila potem obnovljena oziroma dopolnjena, tako kot je zdaj, predvsem z mozaikom, ki ga je naredil pater Marko Rupnik. Da boste pa praznovali tole 50-letnico? To bo prihodnje leto za Mihajlovo nedeljo, tudi v septembru prihodnje leto. Gledalci, lepo vabljeni. Kako pa vidite družino kot duhovnik v vaši župniji? Ja, družina je pač povsod, je nekako zelo pomembno, da se pomaga družinam, ki živijo torej skupaj, skupno družinsko življenje, da je to res tista osnovna skupnost, kjer, so, kjer je ta povezava, se pravi starši, otroci in tudi mož, žena, kot je to v cerkvi, kot je to pri Bogu. Ne? Bog je Oče, Sin in Sveti Duh, je Trojica, in cerkev je tudi skupnost, kjer smo bratje in sestre med seboj, kjer pa imamo vseeno nekateri več odgovornosti, drugi manj, oziroma na mesto, ki ga imamo v cerkvi, tako tudi v družini. Zato je zelo važno, mislim, koliko je mogoče, da se zakonca dobro razumeta, da se odnosi v zakonu, sproti urejajo in poglabljajo in potem pa tudi odnosi med starši in otroci. Ne? In če to tako, potem je družina lepa in je veselje in tudi so sami potem sposobni pomagati drugim in služiti drugim. No, in to se pač no, tukaj vidi, da vse nekateri želijo ta način torej družinskega življenja in zakonskega poglablja tudi v skupinah, zakonskih skupinah, potem na raznih srečanjih, duhovnih vajah in podobno. In to so velike in bogate izkušnje in mislim, da je treba tukaj kar dosti pozornosti posvečati, posebno v današnjem času, ker vidimo, da so težave v mnogih zakonih, potem pa posledično tudi v družinah. Kako pa je vam uspelo povezati župljane, da ste tako povezani v župnijo, v eno takšno lepo celico Bogu slavo? Ja, to je tako. Smo povezani koliko toliko, ampak lahko bi se še veliko več naredilo. Ne? To je stvar, proces, ki raste, ki se torej, stvari včasih dvigajo, pa padajo in tako ne. Ampak vseeno mislim, da je en trend je, da se povezujemo. Ja, vse stvari nas povezuje. Najprej bogoslužja, ki jih poskušamo oblikovati čim bolj tako s sodelovanjem, da ni to samo ena predstava, ampak da je to živo srečanje z Bogom. Potem so pa tudi vse te razne dejavnosti, ki so skupine, kjer se pač ustvarjajo odnosi med ljudmi. Potem so tudi torej, redni sodelavci, kot je Župnijski pastoralni svet, potem skupine bravcev in drugih, tudi za skupina, ki skrbi za gospodarske zadeve. No, potem so pa še tako nekatere stvari, recimo kakšno romanje, tudi del ljudi nagovori in nas poveže. Vsako prvo nedeljo v mesecu imamo po maši eno tako srečanje tukaj v teh prostorih, kjer se dobimo ob kavi, čaju, malo peciva in podobno. Če kdaj kakšen tak tudi goduje ali pa kaj takega, posebno med pevci in tistimi standardnimi skupinami, se to večkrat dogaja, tudi kdo kam povabi in tako se potem pletajo vse te vezi, ki ustvarjajo eno naše družinsko in prijateljsko vzdušje in življenje. Lepo pozdravljam gospoda Dareta in bi vas prosil, če bi nam kratko predstavili vaš gospodarski svet. Ja, v Župniji Grosuplje je gospodarski svet, moram reči, kar aktiven.
Veliko sodelujemo z gospodom župnikom in imamo srečanja dvakrat, trikrat letno ali pa po potrebi, odvisno od projektov, ki smo izostavili. V župniji Grosuplje je bilo že veliko postorjenega in sicer obnova, kompletna obnova župnišča, obnova stare cerkve, tako da pri novi cerkvi je bilo pa tudi, moram reči, pred nekaj leti tudi vse notranjost obnovljena, nove ogrevalne naprave in sodelujemo zelo dobro z gospodom in sicer tako, da se pogovorimo, kaj bo potrebno storiti, ker gospodarski svet ima nalogo, da gospodarno in racionalno upravlja z cerkvenim premoženjem. Mi ponovadi, ko se dobimo, naredimo analizo, kaj smo dobrega naredili oziroma kaj je bilo narejeno, potem pa naredimo kratkoročni plan, se pravi letni plan in daljnoročni plan. Ne? In občutek imam, da v Grosupljem smo zelo, zelo dobro upravljali to premoženje. Vnaprej, v prihodnosti, imamo pa predvideno izgradnja pastoralnega centra. Ta pastoralni center, ker imamo malo stiske prostorske, bi uporabil kot srečanje pevskih zborov, potem mogoče glasbena šola, ki je v prihodnosti predvidevamo, da bo tudi ustanovljena glasbena šola in nujno potrebujemo prostore. Sicer je to trenutno malo še problem gospodarske krize, ampak če imamo to v načrtu, jaz upam, da se bo tudi to uresničilo. Je pa gospodarski svet pravzaprav desna roka župnika, duhovnika, ne? To je res, desna roka duhovnika, ker take večje odločitve, ki se dogajajo, sam gospod župnik se ne more odločiti, zato ima pa v bistvu svetovalce in mi se posvetujemo, ne? Ali bi bilo to pametno narediti, ali to ne bi bilo pametno narediti. In jaz moram reči, da do sedaj z gospodom župnikom nismo imeli nikoli težav in smo zmeraj vse projekte, ki smo si jih začrtali, tudi dobro izpeljali. Hvala za pogovor in vam želim obilo uspeha in Božjega blagoslova. Lepo pozdravljam gospod Štefko. Poprosil bi vas, če bi nam predstavili pastoralni svet v vaši župniji Grosuplje. Ja, župnijski pastoralni svet je kot nek svetovalni organ župnikov v zvezi s pastoralno dejavnostjo v župniji. Tukaj nas je 23 ali 24 članov. Približno dobra polovica je izvoljenih, ko so ljudje, župljani, izvolili po posameznih vaseh in predeljih Grosuplja. Ostali so pa predstavniki raznih skupin, skautov, karitasa, pevskih zborov, kulturnega društva, ministrantov, eden od večjih, starejših ministrantov je to, mladinske skupine. Srečujemo se enkrat mesečno, kar redno, razen v juliju in avgustu, v poletnih mesecih. Delamo vsako leto po tistih predlogah, ki nam jih daje ta urad za laike na Škofiji. Letos smo se lotili, tako kot je svetovano, priprave pastoralnega načrta. V naslednjih dveh letih imamo to v planu. Prej smo pa tudi delali po tistih, po našem poslanstvu, pa po dokumentu Pridi in poglej. Samo srečanje je, najprej imamo molitev, potem imamo eno glavno temo, to je letos priprava pastoralnega načrta. V zadnjem delu so pa ponovadi tisti dogodki, ki nas čakajo v prihodnem mesecu ali pa tudi malo daljnoročnejše, da se konkretno pogovorimo, kaj je treba narediti, kaj kdo od nas lahko čist konkretno naredi, oziroma prevzame odgovornost. Ne vem, recimo od zdaj v zadnjem času, kdo bo pripravil miklavževanje, božičnico, razne praznovanja, ki so pred nami. Pripravljamo se tudi na že malo bolj daljnoročno na praznovanje 50-letnice župnije v prihodnjem letu.
Pa kakšno besedo o tem praznovanju 50-letnice? Ja, pogovarjamo se to že pravzaprav, pripravljamo na to praznovanje že 3 leta. Prvo leto smo dali poudarek predvsem na karitativni dejavnosti in v tistem letu se je tudi ta skupina Karitas precej okrepila. Potem naslednje leto oznanjevanju. Tukaj smo načrtovali pripravo tečaja Alfa. To je ena oblika oznanjevanja za nekoliko bolj oddaljene ljudi, ki ga bomo pa izpeljali šele v letošnjem letu, oziroma januarja začnemo, je zdaj že čist dogovorjeno. V letošnjem letu oziroma zadnjem letu pred samim praznovanjem pa želimo nekoliko bolj poživiti ali pa dati poudarek na bogoslužju. To je res. Treba iti. Imate kakšne posebne načrte, kako pravzaprav tistim, ki še niso spoznali Božje ljubezni, približati bogoslužje z kakšnimi letaki, z besedo? Ja, približno enkrat na mesec ali pa tudi kaj več imamo pol 11. mašo, otroško mašo oziroma družinsko mašo. Sicer to ni prav za oddaljene, ampak vsem želimo otroke pa njihove starše nekako pripraviti na to, da mašo bolj doživijo, bolj poglobijo. Ja. In tisto nedeljo je pri tej maši tudi sodeluje ena skupinca, ki rečemo šmarlični orkester. To so otroci, ki igrajo na razne inštrumente. Velika skupina otrok sodeluje s temi ropotulcami, pa pojejo tudi. Ne samo otroški zbor, ki sicer poje pri tej maši, ampak vsi otroci v cerkvi. Ena gospa Pavla to pripravlja, da je ta maša nekoliko bolj živa. Občasno tudi kakšna, ne vem, predstavitev evangelija v kakšni taki dramskem prizoru, kaj tako. Prav oddaljenim, pa odraslim oddaljenim poskušamo pa s tem tečajem. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor in vam življenjem in vsem vašim sodelavcem želim obilo Božjega. Kako pa deluje pri vas Karitas? No, se bo potem še ena z naših sodelov iz Karitas, kaj lahko več povedala. Lahko rečem samo to, da smo lani smo praznovali, oziroma leta 11 že, 20-letnico Župnijske Karitas. Se pravi, je bila ustanovljena takoj, ko je bilo to, se pravi, v začetku slovenske državnosti, leta 91, in takrat so bile pač potrebe in stiske in so ustanovili, vendar potem pozneje je malo tako stagniralo, ni bilo ne vem kaj, no zdaj v zadnjem času so se pa spet povečale potrebe, posebej odkar je ta evropska hrana in kar je veliko ljudi brez dela in tako. No in so potem, smo pred 3 leti, oziroma dobre 2 leti nazaj, leta 10 smo se pogovarjali, kako bi se pripravili na 50-letnico župnije. Potem smo pa rekli, bomo naredili tako 3 obdobja, 3 leta priprave. In ker je bilo takrat ravno leto dobrodelnosti, nosite bremena drug drugemu, smo rekli, bomo prvo leto posvetili pozornost župnijski Karitas, oziroma potrebno ljudem v stiski. No, smo takrat iz tistih prvotnih 5, 6 sodelavcev, ki so bili, dobili nove in nas je zdaj čez 20 sodelavcev in sodelavk pri Karitas. No, in se je tako malo razširilo dejavnosti in tudi število ljudi, ki pomagajo. Tako da mislim, da je sorazmerno dobro poskrbljeno, predvsem tudi, ker tukaj v sosednjih župnijah večina nimajo te manjše župnije svojih Karitas in potem pokrivamo tukaj vse tole območje okolice Grosuplja tudi. Župnijska Karitas Grosuplje deluje od leta 1991 na pobudo takratnega župnika Franca Novaka. Prvenstvena naloga je bila v bistvu pomoč v hrani, zato je v bistvu skoraj 20 let marljivo delovalo samo 4 do 5 pridni žena, ki so pač delile hrano.
V letu 2011 pa smo na željo našega župnika Janeza Šketar razširili dejavnost Karitas in sicer v bistvu na pomoč še v drugi obliki, tako da danes seveda pomagamo še v prehranskih artiklih. V bistvu zbiramo tudi obleko, po vpraševanju potroški obleki, pa v bistvu po oblačilih, kot so za prosti čas, kot so trenirke in obutev. Našo dejavnost smo razširili tudi na obiske v domu starejših občanov, enkrat tedensko. V bistvu naši prostovoljci obiskujejo stanovalce v domu starejših občanov in v bistvu prebirajo pravljice ali pa berajo svetopismo. Jih obiskujejo po sobah. Marsikdo nima obiska, zato so zelo veseli, da jih vsaj nekdo obišče. V novi dejavnosti, v novi razširitveni sestavi želimo tudi pomagati starejšim s prevozom v cerkev. V bistvu naše dosedanje letno srečanje starejših in bolnih organiziramo vsako leto v maju. To se pravi, povabimo starejše in bolne v cerkev in je v bistvu za njih pripravljena sveta maša in potem jim pripravimo pogostitev, da se malo srečajo v naših veroučnih učilnicah. Vsako leto pred veliko nočjo z manjšo pozornostjo obiščemo starejše po domovih in v domu starejših občanov. Potem v poletnem času sodelujemo z akcijo Pomagajmo družini pri nakupu šolskih potrebščin. V tem primeru nam pomaga tudi škofijska Karitas, pomagajo nam dobrodelne ustanove tudi, kot so recimo tudi naša grosupeljska stranka, demokratska stranka mladine, zbira za nas šolske potrebščine in potem mi to razdelimo. V jesenskem času je v bistvu pri prosilcih veliko popraševanje pri pomoči nakupa kurilnega olja oziroma drv. Danes je to res zelo velik strošek, tako da skušamo tudi na tem področju s pomočjo škofijske Karitas pomagati. V novembru pred adventno nedeljo smo začeli izdelovati tudi adventne venčke, katere potem tudi ponudimo v cerkvi. Pridružili smo se tudi akciji Ena sveča manj, da bi ljudi ozasvestili, da pač prižigamo ob teh praznikih se svetih kakšno svečo manj. V decembru je pač mesec Miklavža, obiščemo otroke s posebnimi potrebami v šoli, potem obiščemo in obdarujemo spet starejše občane v Grosuplju in v bistvu stanovalce domu starejših občanov. Pridemo prav z Miklavžem, smo zelo veseli, da se nekdo spomni v tistih časih, tistih trenutkih tudi na njih. Tako da v bistvu to je nekak letni program, letni potek našega dela. Naša pisarna Karitas je odprta za vse prosilce, že obstoječe in tudi nove vsak torek v mesecu. Tako da tedensko imamo odprt prostor. S tedna v teden se povečuje število prosilcev. Veliko se pozna, da je prosilcev mlajših. Pa tako opažamo, da v bistvu prvo njihovo vprašanje v bistvu ni vprašanje, kaj lahko dobijo pomoč, ampak če jim lahko pomagamo kakorkoli in na kakršenkoli način pridobiti kakršnokoli delo. Ljudje bi radi delali, da bi se sami preživljali. Je pa v bistvu pomoč v prehrani na prosilca.
na obdobje, na v bistvu vsakih 8 tednov lahko pridejo v bistvu po pomoč, ki jim jo pač nudi Evropska skupnost. Iz tega naslova imamo trenutno riž, zdrob, moka, pa testenine, pa olje. Potem imamo pa še druge artikle, ki nam jih pa pač v pomoč prispeva Škofijska Karitas. So pa sladkor, konzerve, marmelada, margarina, prašek. To so res neke osnovne potrebščine, s katerim blažimo stisko teh ljudi. Imamo pa v bistvu še dogovor z Mercator centrom Grosuplu, tako da imamo postavljen tudi voziček in se v bistvu res kar veliko stvari tudi pri njih nabere. To so stvari razni izdelki za vsakdanjo uporabo. Dobimo od čokolešnika, piškote, sladkorja, v bistvu izdelkov, ki so res tudi za te uporabnike, ki pridejo po pomoč, dobrodošli v vsakdanjem življenju. Da jim lahko na ta način vsaj malo pripomoremo. No, moram reči, da v bistvu naša župnijska Karitas je v bistvu se financira z prispevki občine Grosuplje, dobimo sredstva. Potem imamo sredstva iz naslova dobrotnikov, ki se sami oglasijo in prispevajo. V bistvu nek dodatni finančni vir je tudi seveda nabirka na nedeljo Karitas. Tako da s temi sredstvi nekako skozi leto pomagamo tudi pri plačilu položnic, ki prosilci pridejo k nam s to pomočjo, s tem vprašanjem, s to potrebo po pomoči. V bistvu imamo pa tako nekako pravilo, da plačamo položnice elektrike ali komunale, seveda tiste, ki so reže tik pred izključitvijo in pred opomini, zadnjimi opomini. Tako da to v bistvu je v tej pomoči. V naši sestavi je trenutno nekako 15 članov. Smo zadolženi za različna področja, tako da v bistvu za pripravo hrane in delitev so določene gospe. Ena gospa vodi blagajno, potem imamo tudi gospoda, ki nam priskoči na pomoč pri prevozih, potem določene dekleta so v domu starejših občanov, ki pripravljajo te urice in obiskujejo te bolne po sobah. Imamo tudi gospo, ki je zadolžena za obleke, za sprejem in izdajo, tako da je to vse posortirano, da lahko ponudimo. Je pa velika popraševanje, pa pač žal ni on razpolaga tudi v tistem trenutku tistih stvari, pa si poskušamo potem pridobiti ali na kakršenkoli način poiskati željene stvari prosilce. V bistvu so pa tole naši prostori, ki imamo tukaj odprto pisarno vsak torek, tako kot sem rekla. Kaj so z nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, kajti po duhovnikovih rokah prihaja med nas Jezus, je molitev, obisk svete maše zelo pomemben? Vsekakor, ja. Se pravi, lahko rečemo, molitev je en steber našega življenja, krščanskega življenja, se pravi odnos do Boga. Odnos do Boga se kaže ravno tem, da Boga slavimo, častimo, molimo, tudi prosimo, se mu zahvaljujemo. No in tako kot je pač molitev, rečemo, dihanje duše, brez dihanja telo umre, tako tudi krščansko življenje, vera, umre, če ni molitve. No in bogoslužje je pa najvišja oblika molitve. Ne? To je pa, pravi, nedeljska maša je srečanje s Bogom, s Kristusom in tudi s skupnostjo. Tukaj smo kot družina, če smo res kot kristijani. Zato je vsekakor to dvoje zelo povezano, molitev vsak dan, osebna in tudi družinska, skupna in tako. Maša pa tudi nedeljska, tudi delovniška, tukaj so kar lepo obiskalne tudi delovniške maše, posebno v
adventu, postu, maju, šmarnice, oktobru, rožnovenec in tako. Drugače, nedeljsko maše pa tudi. Imamo tam tako 1200 do 1500 ljudi ob nedeljah pri štirih mašah. In to se mi zdi, da je gotovo tisto osnovno. In tukaj poslušamo Božjo besedo, Bog nam govori in mi lahko Bogu povemo, kaj se mu zahvalimo in ga prosimo in ga slavimo in častimo. Ne? Tako da je bogoslužje, če je tako no, res iskreno, je tudi globoko doživeto. Hvala Bogu. Dragi prijatelji, spoznali smo eno lepo župnijo v Suplje. Ob tej priložnosti bi se rad Jezusemu duhovniku, kaplanu Janiju, zahvalil za eno lepo oddajo, ki smo jo že videli, to je o našem župniku Mešku, res poklone. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, ostanite še naprej tako zgleden Jezusov duhovnik in naj vas spremlja Božji blagoslov in priprošnja Deviške Mame Marije. Pokloni za vse. Pa bi morda še v koncu še kakšno misel povedal našim gledalcem. Hvala lepa tudi gospodu Albinu in tudi televiziji Pot poti, da ste obiskali tudi našo župnijo Grosuplje. Še zlasti ni čisto brez pomena, da ste tukaj, ko stopamo v 50. letnico obstoja te župnije. Zdi se mi, da je to tudi lahko priložnost, ko res Bogu rečemo hvala za vse, kar se je v 50 letih dogajalo v tej župniji. Predvsem pa je lahko tudi to, kar smo v tej oddaji nekako prikazali spodbuda, da bi res vsakdo od gledalcev skušal v svoji župniji, tam, kjer je, najti svoje mesto, pomagati, kolik se le da pri župnijskemu življenju in predvsem pričevati, da je lepo biti kristijan, predvsem z konkretnim udejstvovanjem v domači župniji pokazati, da je lepo, da pridemo skupaj, da se družimo, da se srečujemo v različnih skupinah, da je lepo, da lahko pokličemo Boga tudi po molitvah v svojo sredo, predvsem pa, da je nekaj najčudovitejšega v tem življenju, da lahko vsak dan znova pokličemo Boga k sveti maši, po duhovniku, ki je v župniji, in da nas ta Bog želi svojo prisotnostjo nahraniti z močnim sporočilom, to, kar zdaj pri sveti maši prejmete, to pa zdaj ponesite naprej v življenje, vsak dan je odnose, vsak dan je okolja. Glejte, in mislim, da nekaj tega se da zaznati tukaj v Grosuplje, mislim pa, da če iskreno pogledamo, res s tem Božjim občesom se najde tudi vsaki župniji. Ne bo zato spodbuda gledalcem in gledalkam, da bi radi in z veseljem priskočili v pastoralne pomoči svojim dušnim pastirjem, kjerkoli je pač to mogoče. Brez dvoma pa zauzemajo tudi tukaj svojo pomembno mesto, tudi naši bolni, ostareli. Glejte, tudi v Grosuplje imamo dom onemoglih in svojo molitvijo, svojo tiho žrtvijo lahko tudi ti gledalci in gledalke, pa tudi naši bratje in sestre prispevajo k temu, da Božje kraljestvo sicer tiho raste in se vedno bolj širi med našim narodom, predvsem pa tudi dobiva svoj konkreten obris tudi na različnih porah vsakdanjega življenja. Z veseljem še kdaj dobrodošli tukaj ali kjerkoli drugod, kjer bo Božja previdnost hotela, da skupaj še toliko bolj približamo Boga in utrip naše cirkve, to bitje srca naše cirkve širšim množicam, zlasti gledalcem in gledalkam, pa tudi predvsem našim župljanom in župljankam v spodbudo in veselje, da je res lepo biti kristijan, da je lepo biti Jezusov učenec, da je lepo biti nenazadnje tudi župljan svoje domače župnije. Kaj bi pokoložila srce našim gledalcem ob koncu te zanimive oddaje? Ja, smo letos v leto vere, se zaključuje to leto vere in mislim, da smo nekako v tem času marsikaj spoznali, odkrili, morda
poglobili vero ali pa še ne. No, vsekakor vera je vedno, se pravi, ta odnos do Boga in tudi do bližnjega. Ne? Ta odnos do bližnjega je drugi steber naše vere, našega krščanskega življenja. In to, se pravi, služiti Bogu pomeni Boga častiti, Boga slaviti, ljubiti bližnjega pa pomeni služiti bližnjemu. Vsak na svoj način, torej lahko drug drugemu pomagamo in služimo in potem nam ne bo nič manjkalo, ker tako kot prvi kristjani, ki so živeli v tej tesni povezanosti z Bogom in med seboj, pravi letopismo, jim ni nič manjkalo, ni bilo nobenega reveža med njimi. In tukaj se mi zdi, lahko marsikaj naredimo za to, da bi pa torej, živeli kot kristjani, imamo pa čudovite vzore. Mi smo letos imeli lepo pripravo na posvetitev Mariji, je bilo doživeto v postnem času in potem še avgusta. Potem različne stvari odkrivamo tudi naše zavetnike, priprošnike v nebesih svetega Jožefa. In to, če človek pozna, tudi letos smo bili na romanju v San Giovanni Rotondo, pri Pratru Pio, kjer je bilo eno lepo doživetje, spoznanje tudi tam na gori svetega Mihaela pri našem zavetniku, potem na, v Loretu pri Mariji, v Lančanu, kjer smo videli ta evharistični čudež. Torej, take stvari, ki človek vidi, doživi, pomagajo in nas povežejo z Bogom in med seboj. In mislim, da je to važno, da se išče to, kar nam prinaša življenje. In tega je v izobilju, nam Bog daje zaston. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa. Vas gledalci pa morda povabim na tole slovesnost 50. Obletnice župnije v Grosuplje drugo leto. Poslovili se bom pa z tistim lepim krščanskim pozdravom Hvala Jezus in Marija do naslednjega sviljanja v vaši domači oddaji Pot poti. Marija.